Danes bomo predstavili razsek jančka na osnovne kose za peko in nadaljno uporabo. Prvo bomo odrezali proč stegna, še prej bomo očistili loj. Tu je tist ledvični loj noter, se očisti tisto. Se pravi, pustili bomo obe stegni, eno bomo pobrali ven kosti, potem bomo tu bomo naredili za rolade z hrbtom, rebra bomo pobrali preč, da bomo tudi iz rebra uštimali rolade, plečke bomo pobrali tudi stran, bomo uštimali kračke, plečetem bomo pobrali kosti ven, vrat bomo odrezali proč, ki je bolj majhen. No, zdaj bomo odrezali stegna proč, tu med, ko je konec stegna, se začne ledveni del, bomo tu med sklepom bomo pobrali proč. Tako. In smo dobili, evo, dve stegni. Odžagali tu koleno, obe koleni proč, da bomo potem lažje obdelovali vse skupaj. Tako, zdaj bomo tu med stegni bomo zarezali, da jih bomo lepo ločili. Tu mes medenici se zareže. Tako. In zdaj bomo pa prežagali še tole na pol. Zdaj smo dobili tako, dva kosa. Zdaj najprej poberemo stran krače. Zareže se vmes med tu v sklepu, se čuti, če boste naredili tako s prstom, se čuti, noter je malo bolj mehko, tam je sklep in potem se lepo zareže. Tako. Najprej se zareže v sklep in se potem odpira proti mesu. Lepš se potem se dobi, pač sklep se. Tako, zdaj bomo pobrali proč medenično kost. Tisto se po času se bo pandlalo in pa morate zmeri gledati, da se s konico se dela z nožem in se tišči v kost. Zdaj se bo pobralo medenično kost ven, po času se odpira. Tu je treba ahtati, je kost, je sklep, tu se gre tako odzadi. Ne, zdi, če vsak, da ima to dela, se vje, da ni treba tu, da pandeš, ne vem, ko čisto, ker lahko potem obrežeš. Ja, tako, ali pa se, zdaj, če se nuca kosti še za kakšno juho, ali pa kitazga, se pusti malo mesa gor, ali pa za kakšne omake. Ja, za kakšen fond naredi, tako. Je še boljš, da nisi najboljš mesa. Ja, da nisi najbolj natančen. Tako, evo, tu imamo zdaj medenično kost, zdaj poberemo še ta sredinsko kost, ven zareže se pa tukaj vmes in se bo šlo, pole se odpira lepo po mreni in se odpre ta zgornji del stegna, se odpre ven. In spet začne, imaš te kosta, ne, ki jo vidiš, tako. Si jo prej od kračke dal, ne, in greš po, v bistvu, ne? Tako, se tu odpira tako in po kosti. Tako. Tu se zareže in potem tu se gre kar do kosti.
tako, evo, in se odpre, temu se reče zunanje stegno, evo, tako, kakšen zrezek, pečenka, se odpre še do telo kost ven. Tu pride še ena taka koščica, se jo pobere ven. In je to to. Potem se lepo oblikuje za želene kose, za pečenko, za kakšne rolade, karkoli. Če prej kakšna ovca, malo večja, pa se lahko pa tudi to čisti stegno pač prav v nulo in potem za kakšne salame, klobase in tako naprej. Tako. Evo, stegne ste končane, imamo lepe kose za naprej za obdelavo. Zdaj bomo še ločili proč plečeta od trupa, zareže se pa tu med prsnim delom in med plečko, gre se pa tu, prvo se kar zareže, potem se pa samo odpira, se vidi ta kamrena, se pa gre kar naravnost, tako. Na koncu je ta hrustanc in se ga odreže zraven. Evo. Tako, in še drugo. Evo, tako. Zdaj imamo plečke pobrane stran. Zdaj bomo dali pa še skosti ven. Najprej jih malo očistimo, potem bomo pobrali pa krače proč. Pole poberemo krače proč. Zdaj to je malo bolj zakomplicirano dobiti ven tale sklep. Je pa tu sklep je pa tu, kot je ta bula od sklepa. Se pa zareže tu, lih malo dol pod njim. Tako. Sklep ima še tam tako koščico, ki se jo lepo tako, evo, in še predna kračka. Potem gremo tu, poberemo lopatico ven, zarežemo pa tukaj v sklepu, kjer se stikata te dve kosti, se pa zareže tako. In potem se gre tu po konec lopatice, se odpira lepo ven. Ko odpiramo lopatico, moramo paziti, da ne zarežemo preveč v meso. Spet se delamo s konico in tiščimo nož v kost. Tako. Če vse, ko mora biti, moramo potegniti lopatico ven. Tako. Evo, patica je vene. Spravi, zdaj poberemo pa še sredinsko kost. Isto, tiščimo nož v kost.
Tako, in je še druga kost ven. Tako. Isto kakor prej, najprej očistimo tale loj. Se očisti. Potem se isto se odreže kračko proč. Malo, reš malo nižje, ko misliš, da je prava, ne? Tako, tu se, evo, tu je taka izboklina, ven je ne, kost ne. In pod tisto izboklino se zareže, ker sklep je lih malo dol od spodi ne. In potem se obreže tisto koščico ven. Tako. Tu ven bomo pa pustili s kostjo, edino tu v sklepu bomo zarezali, da boste prišla dva lepa kosa za pečenje s kostjo. Da, da nimaš prevelika kosa za pečenje. Tako. Evo. Tako, imamo dva lepega kosa in kračo. Zdaj bomo odrezali vrat proč. Vrat se odreže tle. Kodr se recimo končajo rebra, se potem odreže vrat proč. Evo, tu imamo vrat. Tako, zdaj bomo odrezali rebra proč za rolade. Ja. Tu bomo naredili še eno rolado s flamom ali po trebušino in še z delom hrbta zraven. Tu imamo zdaj ledja z flamom. Najprej bomo očistili loj proč, da bomo pole, zaradi okusa smo rekli. No, zdaj povedati, na zgornjem delu oziroma spodnjem delu ribca. Tako, tu imamo ja, ribco oziroma file pljučna. Se jo pobere proč in se ima lahko za tatarski ali neki druzga. Tako se gre pa do kosti in potem po kosti se zareže lepo proč. In evo, dobimo bosta dve majhni ribici. Ja, zdaj, če imaš 10 takih jančkov, lahko recimo narediš to eno lepo porcijo. Ne, ne. Razpljučne, ne? Ja. Evo, tako. Zdaj bomo pa naredili rolade, se pravi dve roladi bomo naredili, se zareže tu, kodr je polovica hrbta, se zareže lepo ob kosti, dol in potem po kostih se naprej. Tako, zdaj doma največkrat pečemo kar hrbet v kosu, to se zavije in potem se peče kar s kostjo. Lahko je pa tudi ta opcija, da se pobere meso proč in se naredi rolade, se nadeva. Jaz tako ločimo kosti proč, v bistvu predobimo material za fond, ker si ga lahko tudi potem viške spravimo v lončke in damo v skrinjo ne, in imamo fond za večkrat. Ne. Tako, še malo očistimo, potem lahko nadevamo in zavijemo lepo in prej taka lepa rolada. Tako, zdaj bomo pobrali kosti ven. Najprej se zareže tukaj pri hrustancih, da ločimo hrustance od kosti in potem se bo kar pobralo kosti na čisto ven.
kratke pumpice, ne? Če, tako, pokažu kamero. To je konc kosti in začetek hrustanca. Malo zarežemo tukaj ob kosti, da naredimo pot in potem bomo zelo lahko potegnili to ven. Tako. In to naredimo z vsako rebro posebej. Zdaj smo kosti pobrali ven, zdaj bomo še pobrali prsni del proč in tu še kar je hrustanca. Spet se nož dela s konico in se tišči lepo v kost, da ostane čim manj mesa, da imam pole več mesa za rolado. Dobimo tako lepo plahtico, malo jo oblikujemo, tako malo čistimo, del prehlihamo lepo in dobimo evo, eno tako lepo plahtico za rolade. Tako. Zdaj bomo še hrbet, imamo na koncu, ga bomo dali na pol in potem bomo tu dobili res lep kos hrbta za pečenje. Evo, tako in dobimo hrbet za pečenje, tak lep kos, malo kronc zraven. Tako, zdaj boste videli tudi, kako se lahko kotlete naredi. Zarežemo poljubno, kakor hočemo imeti debele. Zdaj mi bomo zarezali med vsako rebro, bomo dobili tanki, zdaj lahko na vsako drugo, če hočete imeti pač bolj debele. Še zažagal, da dobimo lepe kotlete. Lepo obrišemo. Tako, zdaj smo dobili ven lepe kotlete. Tisto se pobriše proč. Tu imamo zdaj še koncu vrata in še malo hrbta zraven, da je taj blmičken, ga je lahko isto ponudimo za kakšne omake ali pa za pečenje. Tako zdaj, razsek jančka smo končali, tu nam še ostanejo obreznine. Obreznine se očisti in se potem lahko zmelje za golaž ali pa recimo imamo za nadev za rolade.